Najprej najlepša hvala za povabilo. Moram reči, da izjemno rada prihajam v moško družbo, če sem prav preštela 4 dame tukaj samo z mano vred. Tako da to je, ne vem, moški job, tale razvijanje appov, ni deklet ne spustite zraven, ampak dobro. Jaz se na informatiko bolj malo spoznam, moram po pravici povedati, jo imam pa zelo rada, ampak jo pa opazujem in raziskujem seveda z pravnih vidikov. Jaz sem pravnica po izobrazbi in me pravo seveda zanima me pravica do zasebnosti, pravica do varstva osebnih podatkov in v informatiki itak veste, da ni misije nemogoče, danes lahko v informatiki naredite tako rekoč vse, ker vam bo naročnik naročil, če ste rekli, da se ne da, ste se sigurno zlagali, a ne? ker se da, ampak pravo seveda informatikom postavlja meje. Včasih teh mej morda ne razumete, ker so za vas, ne vem, prezveze, niso logične, mogoče tudi ne pravo, velikrat ne logično, ampak pravo naj bi bilo, kaj, pravo je tisto, kar je prav, recimo, to je ena taka razlaga, kako pravo na preprost način razložiti. Mene je Tilen prosil, da vam danes poskušam razložiti, na kaj morate biti pozorni, ko razvijate aplikacije, seveda take aplikacije, ki so povezane z obdelavo osebnih podatkov. Jaz bom predavala takole enih 45 minut, potem imamo pa še 15 minut za odgovore, oziroma za vaše vprašanja pa moje odgovore. Če boste hoteli, da smo do 10 zvečer, pa tudi ni problem, jaz, ko se navijam, še celo noč debatiramo o tem, kar me zanima. Dejstvo je, da sem po vsej verjetnosti okužena s pravico do zasebnosti, pa še z dostopom do informacij javnega značaja, svobodo izražanja, varstvom osebnih podatkov. To je virus, ki je v meni in jaz veliko krat rečem, da ga verjetno ni cepiva, ki bi mi ga lahko vzel ven. In zelo sem vesela, da lahko ta virus zaston dajem še komu drugmu, če se ga da seveda okuži. Jaz mislim, da je prav, da se spoznate tudi s tem vidikom prava, ki je pomemben za vaše delo. Jaz se bom potrudila biti nepretirano pravno končna, no, da bom poskušala stvari razložiti čez primere, pa s kakšnimi zgodbicami, ki sem jih doživela v 10 letih na poziciji informacijske pooblaščenke. Danes sem odvetnica, se ukvarjam, tudi ločem vas lahko, če kdo kaj rad, recimo slučajno. Ampak v glavnem je varstvo osebnih podatkov in pravica do zasebnosti še vedno core business, tudi moje odvetniške pisarne, ki se je specializirala za to področje. Ok, gremo najprej z enim takim predstavitvenim slajdom. Ne vem, če ste ga zasledili, sicer je iz leta 2012, v Economistu so bili objavljeni tile podatki, zelo pomenljivi so, ne? Količina podatkov na svetu, koliko enih podatkov se pretaka čez razne aplikacije, koliko podatkov se obdeluje, ne vem, v odnosu delavec-delodajalec, v zdravstvu, v šolstvu. No in Economist je izračunal, da je bilo leta 2005 113 exabajtov podatkov na svetu, leta 2010 je ta številka narasla na 1227, in leta 2015, to je letos, jih pluje po optičnih kablih 7910, en exabajt veste, da je kvintilion bajtov, ne 18, ničele treba dodati za številko, da dobite ta exabajt. Če si poskušamo to vizualizirati, za transport enega exabajta podatkov na DVD-jih s tankim uvitkom potrebujemo 13513 jumbo jetov, to je Boeing 747, drugo največje potniško letalo na svetu, zdaj Airbus 380 večji. Ne? In za prevoz podatkov iz leta 2010, tako da jih potrebujemo floto 16 milijonov teh velikih letal. In The Economist je izračunal, da je rast obdelave podatkov, proizvodne podatkov, 60% letno. Ogromne številke so to. Ne? Zdaj, a mogoče vi sploh veste, kaj je to osebni podatek? Veliko krat poslušate, ste me poslušali, kako sem kričala, vpila, paste na M-show, paste, kdaj lahko uporabljate biometrijo, kje lahko video nadzor in tako naprej. Ampak, če rečem osebni podatek, na kaj pravzaprav najprej pomislite? Nikar ne lahko identificira. Ja. Kaj pa vas identificira? Ja, po mojem nikar lahko v nekem dost osko mene določ, bi rekel, da če imaš pol, da me lahko, ne vem, na oranga 5 ljudi zberejo, po moje to že to, ne? Uh-huh.
No, zdaj me je gospod že napeljal na to, da vam razložim definicijo osebnega podatka. Osebne podatke razdelimo v tri velike skupine. Primarni osebni podatki so tisti, ki identificirajo posameznika. In če rečemo osebni podatek, zagotovo najprej pomislite na ime in priimek, domač naslov, rojstni datum, EMŠO, davčna, recimo. Ne? To so podatki, ki v nulo identificirajo posameznika. Sploh, če imamo z imenom in priimkom zraven, seveda še druge identifikacijske podatke. EMŠO. EMŠO je enoznačni identifikator, bolj zaščiten od ostalih po zakonu o varstvu osebnih podatkov. Zakaj? EMŠO je osnovni podatek za krajo identitete. Ne si delati utvar, da v Sloveniji to ni možno. Je, vam bom povedala dva primera. En, imenujmo ga Lump gospod, je iz neke baze podatkov ukradel fotokopijo potnega lista. Na to fotokopijo je nalepil svojo fotografijo in naredil še eno fotokopijo. In s to fotokopijo je odšel do notarja in v obliki notarskega zapisa prodal nepremičnino nič hudega sluteč posameznika. Notar ni preveril, ali stoji pred njim prava oseba, čeprav je imel dostop do registra potnih listin, kjer je fotografija, EMŠO, ime in priimek, vsi ostali identifikacijski podatki. Nepremičnina je bila prodana. Nič hudega sluteč lastnik je to ugotovil, skoraj ga je seveda kap zadela, ne? Ampak k sreči, no, v zemljiškoknjižnem pravu velja, da dobroverni lastnik dobi svojo nepremičnino nazaj, kaj pa tisti, ki je to nepremičnino kupil? Ta se pa verjetno pod nosom obrisal. Ne? Če tega posameznika, ki je prodal nepremičnino in ukradil 300 tisoč evrov, ne bodo našli, tudi tak posameznik, ki je plačal teh 300 tisoč evrov, verjetno do svojega denarja nikoli več ne bo prišel. Ima sicer tako imenovani regresni zahtevek v kazenskem postopku, ampak to je to. Drug primer se je zgodil v Telekomovih trgovinah. Telekomove trgovine so imele včasih možnost, da smo kupovali tam produkte od televizij, telefonov, računalnikov in rekli, račun mi pa izstavite konec meseca pri porabi telefonskih impulzov. In spet ena gospa, ki je iz neke baze podatkov ukradla EMŠO, ime in priimek, domač naslov, nič hudega sluteč posameznice, je kupila 4 plazma televizorje v Sloveniji, govorim o slovenskem Telekomu, in nič hudega sluteč gospa je dobila konec meseca domov račun za 4000 evrov. Nič kriva, nič dolžna. Ne? Kako takega posameznika potem najti, ki je ukradil identiteto, gre seveda tukaj tudi za kaznivo dejanje kraj identitete, je pa že velika ne iskanje igle vseeno. Okay. Primarni osebni podatki so torej tisti, ki identificirajo posameznika. Pri EMŠU morda še to, ne vem, če veste, dobite ga ob rojstvu in ga do smrti ne morete spremeniti. Tudi davčna številka je taka, ampak davčna številka ni tako govoreč podatek, kot je EMŠO. Kaj vse iz EMŠO znamo vam prebrati? Morda veste? Spol, rojstni datum. Prosim. Ja. EMŠO je ostanek registrskega prava nekdanje Jugoslavije in številka pred spolom. Petica je bila namenjena Sloveniji, Hrvaška je imela trojko, Srbija enko, ne vem, če znam še te številke, tako kot so res bile, ampak iz te številke ven se da razbrati narodnost posameznika, kar je pa na ena zadnje že tudi občutljiv osebni podatek po zakonu o varstvu osebnih podatkov. Ne? In zdaj me lahko vprašate, kaj pa tisti, ki spremenijo spol? Imeli smo primer pri pooblaščencu ene študentke, ki je diplomirala, začela iskati službo, imela je pa EMŠO 500, pa naprej. Včasih je bila moški. Strahovite težave. Ne? Vsak delodajalec, ki je pogledal njen EMŠO, ono, kaj se pa zdaj to dogaja, ne? V Sloveniji je 27 oseb, ki so uradno spremenile spol, to ni samo Salome, so še drugi. Ne? In za te smo vendarle uredili, da lahko po spremembi spola spremenijo tudi EMŠO. Ne? Vsi ostali te možnosti nimate. Če vam bo kdo EMŠO ukradil, to ni razlog za spremembo. Ok, naučili smo se zdaj primarno skupino osebnih podatkov. Ne? Sekundarna skupina osebnih podatkov je pravzaprav največja, in razvijalci aplikacij, če imate seveda aplikacije, ki obdeluje osebne podatke, se boste srečevali v glavnem s to drugo skupino. To so pa podatki, ki kažejo na lastnosti, razmerja, stanja posameznika. Koliko otrok imate, kakšne hobije imate, katero šolo ste hodili, kakšen avto vozite, bolezensko stanje, recimo ne, v zdravstvenih kartotekah, so sekundarni osebni podatki in tako naprej. Potem pa poznamo še tako imenovano terciarno skupino,
ta pa vse bolj pridobiva na pomenu tudi na področju informatike in sicer so to podatki, ki izhajajo iz našega telesa, to je biometrija. Verjetno kar poznate že računalnike, ki se jih odpira in zapira oziroma odklepa na prstni odtis. Ne vem, če v vaših podjetjih, kjer delate na prstni odtis, odpirate vrata in tako naprej. Ampak biometrija je poleg prstnega odtisa kaj še? Iris šarenice recimo. Face recognition prepoznava obraza, tudi to so biometrični podatki. Značilna hoja, ne boste verili, glas je lahko biometrični podatek. A ste že slišali kdaj za satelitski sistem Echelon? To je sistem 26 vohunskih satelitov, ki spremljajo telekomunikacije iz celega sveta, v lasti seveda strička Sema iz Združenih držav Amerike in NSA, National Security Agency. In ta sistem ima eno ogromno biometrično zbirko glasov in tisti trenutek, ko na ta glas znajo dati tudi identifikacijo, ko dvignete telefon, že vedo, kdo se je s kom pogovarjal. Za božjo voljo, prosim, po telefonu ne uporabljajte besed, kot so terorizem. Tega sveta je na NSA-ju vnešeno v ta sistem s besedami, s triggeri. Po posameznih besedah seveda lovijo tiste, ki naj bi družbi delali škodo. Ne vem, če veste, prstne odtise so v policijskih postopkih začeli uporabljati leta 1894 in do danes niso našli dveh enakih. Kje bi pa policija mogoče imela lahko probleme? Pri enojajčnih dvojčkih, ampak tudi tam so že ugotovili, da pri prstnih odtisih so razlike, zato ker okolje vpliva na naš prsten odtis. Ni toliko problema, DNK, recimo pri enojajčnih dvojčkih, zaenkrat pravijo, da je še popolnoma enak, čeprav pravijo, da globje, kot bomo šli v zapis genoma, da se bodo tudi pri enojajčnih dvojčkih razlike našle. Ampak ste slišali morda za zrcalne enojajčne dvojčke? Zrcalni enojajčni dvojčki se rodijo takrat, ko se je jajčica v prvih 7 dnevih po oploditvi razdelilo na dva popolnoma enaka dela. In pri takih zrcalnih dvojčkih imajo eni minucije na prstnih odtisih, en dvojček obrnen na levo stran, drugi na desno stran. En ima materino znamenje na desni strani, drug ima materino znamenje na levi strani. Skratka, tudi tukaj že so še bolj podrobne razlike. Kdaj pa osebni podatek nima, bom rekla, statusa nekega varovanega osebnega podatka? Hkrati z definicijo osebnega podatka moramo vedno brati tudi definicijo posameznika. Kdo pa je posameznik? Posameznik je po zakonu določena ali določljiva fizična oseba. Zdaj, kva za božjo voljo to je, ne? V pravu. Če vam jaz rečem nekdanja informacijska pooblaščenka, je to zagotovo že čist določena oseba, zato ker je bila samo ena nekdanja. Prvi pooblaščenec je bil moški. Vsi veste, da gre za mene, recimo. Kdaj pa pridemo na status določljive fizične osebe? Zakaj je to pomembno? Takrat, kadar imate vi podatke, ne, pa boste rekli, sej nimamo točne identifikacije v bazi podatkov, sploh ne gre za varovan oseben podatek. Določljiva fizična oseba je pa tista, ki jo lahko identificiramo z nekimi lahkimi iskalnimi mehanizmi na Googlu, skratka, da ne potrebujemo ne vem koliko časa, da pridemo do identifikacije takšne osebe. Če vam jaz rečem Janez Novak iz Slovenije, aj to določena oseba zagotovo ni, to smo se naučili, a je določljiva? Ni, Janezov Novakovlih, včeraj sem gledala na Uradu za statistiko, imate pogostost pojavljanja imen, ne boste verili, Janezov Novakov je v Sloveniji živih samo še 187. Sem tudi jaz mislila, da bo to večja cifra, ampak Janez Novak ni več tako pogosta kombinacija v Sloveniji, kot je bila včasih. Če rečemo Janez Novak iz Horjula, tam smo že bližji, manjši kraj, ampak recimo, da tam obstajajo dva Janeza, mlajši, starejši, da še nismo čisto na določeni fizični osebi. Če pa rečemo Janez Novak iz Horjula, ki ima ljubico, pa že cela vas ve, za koga gre. In smo iz določene fizične, iz določljive fizične osebe prišli na določeno. Kaj pa anonimizacija? Velikokrat na razvijalci aplikacij sprašujejo, lejte, sej mi ne bomo anonimizirali podatke, a takrat sploh še imamo bazo osebnih podatkov. Anonimiziran osebni podatek je razosebljen osebni podatek in nima več statusa pravzaprav sploh osebnega podatka. Če rečemo moški 43 s takšno in takšno boleznjo, ne vemo za koga gre, razen če je to tako zelo redka bolezen, da ga znamo določiti.
Kaj je še pomembno pri anonimizaciji? A ste kdaj slišali za tako imenovano pseudo-anonimizacijo? Pseudo-anonimizacija je pa navidezna anonimizacija, ki se zgodi takrat, kadar mi razosebimo podatke, ampak na drugi strani vendar imamo nek šifrant, na podlagi katerega znamo nazaj identificirati posameznika. Eden takih primerov v Sloveniji je tako imenovana Soundex šifra, to je šifra, ki se uporablja za bolnike, ki so okuženi z virusom HIV, in na Nacionalnem inštitutu za varovanje zdravja, tudi raziskovalci, obdelujejo podatke v bistvu pseudo-anonimizirano, šifrant obstaja nekje zaklenjen in dostop do tega šifranta ima zelo, zelo malo oseba. Ne? Tudi na področju raziskav se da na način pseudo-anonimizacije zmanjša, bom rekla, posege v zasebnost. No, prej sem vam rekla, moški 45 let, ne, to je anonimiziran podatek, vi zagotovo poznate, a ne, razliko med neumnimi pa pametnimi napravami, a ne, koliko med vami vas ima še na umen telefon. Moja mama, recimo, nje spravi, mami, ti si tako demode, si še analogna, ne, se malo v digitalen svet prestavi, a ne. Vsi imamo pametne telefone, imamo, poznamo seveda tudi druge pametne naprave, ne samo pametne telefone, ena od tehnologij, ki je najbolj v porastu, je pametni videonadzor, ki dela na prepoznavi obraza, face recognition. Ne. Tudi v Sloveniji se takšne naprave že pojavljajo, recimo pri meni je sedel dobri dve leti nazaj Mercator, ki je želel uvesti pametni videonadzor za vstope v trgovino in so rekli, lejte, mi hočemo vedeti, kakšen je profil naših strank, kako lahko to izvedemo, da bomo zadostili seveda potrebam zakona. Takrat sem jim jaz rekla, ni problem, če takšen pameten videonadzor anonimizira podatke, da torej v bazo podatkov ne da fotografije, ampak samo statističen agregatni podatek, moški star tolk, a ne. Potem seveda ne, pameten videonadzor zna slediti posameznika tudi po trgovini, majhne kamerce se bojo začele na police montirati, kjer se bo opazovalo, pri katerih produktih se naše oči najdalj časa ustavijo, katere police so tiste, a ne, recimo približna višina polic, ki je najbolj interesantna, zaračunavale se bodo poličnine, skratka za najboljše police bodo proizvajalci, ki želijo prodajati v teh trgovinah, plačali višjo ceno in tako naprej. Ne. A ste že kdaj poskušali v Google vtipkati svoje ime in priimek in napisati zraven, bom takoj vam dala besedo, ja? PHO foto. Ne vtipkajte to, to naredite si en tak test. Google ima namreč že v search engine implementiran face recognition sistem in Facebook tudi. Dovolj je, da je na eni od fotografij v svetovnem spletu, poleg fotografije napisan tudi vaš ime in priimek in na 300 drugih fotografijah ni imena in priimka, na podlagi face recognition tehnologije bo Google najdel vse vaše fotografije in jih pripisal vašemu imenu in priimku. Vse to tehnologije seveda danes omogočajo. A mogoče kdo ve, koliko dnevno fotografij na Facebook naložimo? Ste že slišali za kakšen tak podatek? 250 milijonov fotografij na dan. Na Facebooku nastaja največja zbirka fotografij na svetu, v bistvu že zagotovo največja. Facebook je tretja največja država na svetu. Čez milijardo smo prišli, mislim, da leto in pol nazaj. Katera je največja država na svetu? Po prebivalcih. Kitajska, 1,300 milijarda, druga je Indija, 1,200 milijarda, a ne? Ampak za Indijo pravijo, a kdo bi v Indiji, tam obstaja kasta nedotakljivih, menda je 400 milijonov ljudi, ki so popolnoma nepopisani, jih nimajo nikjer zavedenih in strokovnjaki, ki se s tem ukvarjajo, pravijo, da je v bistvu Indijcev že več kot Kitajcev. A ne? Facebook, torej milijarda in še nekaj, torej tretja največja država na svetu. Izvolite, eno roko sem bila tam vzadej. Ja. Ker ste promenili, da se da identificirati preko hoje, ne? Ja. Zdaj je Mercator, kjerkoli trgovina, kjer je, da je postavljala sistem, postavljala kamere in se tega še ni dalo. Kaj naredi zdaj? Nekdo na svetu, recimo, ugotovil, da bi se to dalo enolično identificirati osebo, ne? Ja. Zdaj, v bistvu, v Ameriki nekdo to zna, oni imajo pa bazo videoposnetkov. So kar naenkrat pridobili bazo osebnih podatkov, oziroma ali ne, ker oni še ne znajo. Ne? Ja, to je pogosto vprašanje v informatiki, tudi pri biometriji, ne, ko smo se začeli s tem malo bolj podrobno ukvarjati, pri pooblaščencu so rekli,
ma kaj se tam noter se zapiše ena hash koda, sej sploh ni minucijev, ni prstnega vtisa. Ne? Ampak vi veste, da gredo tehnologije tako hiter naprej, da sem jaz pripričana, da bo jutri iz tega hasha možno nazaj potegniti prsten vtis in identificirati posameznika. Ne? V matematiki sicer ne, ampak... V matematiki? Ja, pač hash je dosti matematično zadevo. Hash je matematično, ampak če se... Če se template pa sample, ne? Tle so te zadeve. No, skratka, zakonodajalec je postavil na stališče, da je biometrija tudi hash. Ne? Ker takrat, kada se autenticiraš s prstnim otisom, ne, se mora ta prsten otis nekje prepoznati s hash kodo, ki je zabeleženo v zbirke osebnih podatkov. Ne? In tukaj ni dvoma, ne? Če boste hoteli kjerkoli biometrijo uporabljati, morate kot upravljalec zbirke osebnih podatkov, rabite predhodno odločbo informacijskega pooblaščenca, da to sploh lahko naredite. Ne? Recimo odpiranje računalnika na prstni otis, tam ne nastaja neka centralna zbirka osebnih podatkov, če za svoje zaposlene kupite tak računalnik, vam ni treba pridobiti odločbe za biometrijo, ker v bistvu ta podatek ostane na računalniku in ne gre nikamor. Ne? Ali pa telefone, zdaj se je Apple tudi razvija, oziroma se je že na razpolago, ne? Odklepanje telefona pač s prstnim otisom. Ne? Skratka, tukaj so tehnologije tiste, no, ki delajo čuda, kaj želim s tem povedati, pravo vedno zaostaja za modernimi informacijskimi tehnologijami. Tisti dan, ko v pravu napišemo neko zakonodajo, nas informatiki prehitite. Največji izziv danes v pravu zagotovo je, kako pisati tehnološko neutralno zakonodajo. To je zelo, zelo, zelo težko. Ne? Še eno roko sem videla. Ja? Prej omenjala Mercator. Ja. Ali bilo potem jim v tej logiki dovoljeno, da zbirajo te podatke v primeru, da za vsak obraz vrdijo hash, ki je pač enosmerno preslikava? To se iz hasha se dejansko ne da oni zdaj generirati slike. A to je dovoljeno? Ni dovoljeno, zato ker na podlagi tega prepoznaš posameznika, kot ti naslednjič stopi v trgovino. A ne? In ta prepoznava je bistven element pri zakonodaji z področja varstva osebnih podatkov. Če gre v bazo podatkov zgolj agregat, moški 45 ob 16.50 in delajo neko analizo, a ne, kdaj moški hodi v štacune, koliko stari moški hodi v štacune, tam smo na anonimiziranih osebnih podatkih. Tisti trenutek imamo pa mi ali fotografijo ali hash, pa naslednjič posameznika prepoznamo. A ne? Ko pride v trgovino. Če dejansko Janez Novak s tem rojstnim datumom, ker dejansko samo hashtag, zato da mi vemo, koliko ta ista oseba pride nazaj. Ne vemo pa nič o njej. Ne, ni dovoljeno, zato ker trdimo na področju varstva osebnih podatkov, da lahko osebo iz določljive zelo hitro damo določeno. Če ne drugače, potem, če imamo kamere tudi tam, kjer se plačuje, vidimo, ne, lahko s kamero preberemo celo kreditno kartico, karkoli, skratka, to se v tehnologiji potem da oparjati podatke in tukaj stojimo na stališču, da gre za določljivo fizično osebo. Ne? Niso takrat dobimo varstvo. Prosim? A niso že pseudonimizirani podatki? To vse nekaj vrste šifran, pravzaprav, da mi poslamo kamer. Ja, tudi pseudo... Pseudo-anonimiziran podatek ni anonimiziran podatek. Še vedno uživa status varovanja po zakonu o varstvu osebnih. Anonimizacija in pseudo-anonimizacija in kaj je to osebni podatek, zdaj vemo. Ne? Če gremo mačkem bolj na vaše področje, na moderne tehnologije, za function crypt ste že kdaj slišali. Function crypt je uporaba za druge namene kot prvotno. Ne? To je res v bistvu nočna mora vseh varuhov zasebnosti, ko nastajajo določene zbirke, sploh tiste, ki nastajajo na podlagi zakona, ne predpišemo namen obdelave osebnih podatkov in potem se nam zgodi, da se čez 3 mesece spomenja, zdaj imamo pa mi toliko teh finih osebnih podatkov, zdaj bomo pa porabili še za nekaj drugega. Ne. In to je function creep, ko se prvotni namen izrodi in se ga začne uporabljati za čisto nekaj drugega. Ne. Supervizor recimo zdaj, ne. Štefanec butne, ploh vse honorarje, prefoksov, supervizor, niso bili, ne, te podatki na upravi za javne prihodke zbrani za te namene in zdaj je cela debata okrog tega. Ali pa primer, ki mi ga lahko dam, Sysbon je recimo največja zbirka osebnih podatkov v zasebnem sektorju. Sysbon upravlja Združenje bank Slovenije, v Sysbonu so vsi vaši finančni podatki. Ne konkretno stanje na transakcijskem računu, ampak v Sysbonu je zabeleženo, kjer transakcijske račune imate, kjer račune imate odprte, koliko ste zadolženi, koliko kreditov imate, kdo so poroki za vaše kredite, kolikrat ste zamujali s plačilom kredita. Ne? In to zdaj banke pravijo, super, a ne, mi to rabimo, zato da naslednjič, ko bomo kredit dali, da vidimo, ali je oseba prezadolžena, ali ima še na kakšni drugi banki kredit, pa nam ni hotela povedati, skratka lahko pogledajo sistem in vidijo vašo zadolženost. Kaj bo function creep, ki se bo zgodil na podlagi Sysbona? Credit score.
Mi smo se že pogovarjali z bankami in z ministrstvom za finance, Credit Score bo pa avtomatska obdelava podatkov in sistem vam bo, ne, bojo tipkali noter ime in priimek, Nataša Pirc-Musar, sistem bo zmel in avtomatsko ven vrgo moj Credit Score od 1 do 5 recimo, če bi imela Credit Score 2 ali pa 3, bom dobila višjo obrestno mero kot nekdo, ki bo imel Credit Score 5. To se bo začelo zadnji dogajati za obdelavo podatkov. Ne. Če gremo recimo na obvezno hrambo podatkov v prometu elektronskih komunikacij. Jaz sama sem naložila zahtevo za oceno ustavnosti in sem zatrjevala, da je zakon o elektronskih komunikacijah neustaven, ker operaterji telekomunikacij, seveda na podlagi zahtev zakona, nesorazmerno zbirajo podatke. Data retention je to, no, če ste kdaj kaj bolj sledila. Ne. In v teh informacijskih sistemih se je zbiralo na zalogo, jaz pravim, da so te aplikacije kot hrčki, ki zbirajo podatke o vseh posameznih, za vsak slučaj, ne, če bo tak posameznik dal življenju naredu, kaj je narobe, pišu, kaj je, tlele imamo podatke na zalogo. Ne. In iz data prevention smo prišli s to direktivo v data retention. Kaj je razlika? Data prevention je zbiranje podatkov od tistih, ki so utemeljeno osumljeni storitve kaznivih dejanj. Data retention je pa zbiranje podatkov o vseh, torej tudi tistih, ki v življenju nikoli nismo naredili nič narobe, a ne, ampak podatki so tam, njih hudič nam bodo že enkrat prav prišli. Ustavno sodišče, prej tudi Evropsko sodišče v Luksemburgu, nam je dalo prav varuhom zasebnosti in so rekli, nesorazmerna je obdelava podatkov in te baze so nesorazmerne. In pri nas je tudi Slovensko ustavno sodišče razveljavilo določilo, ki je določalo hrambo teh prometnih podatkov. Ne. Elektronsko, ja, izvolite. Brisali so se. Morali so se brisati, informacijski pooblaščenec je bil zadolžen za to, da se te baze brišajo. Še vedno, ne, seveda pri operaterjih telekomunikacij obstaja tako imenovana billing baza. To je baza za zaračunavanje, ampak tam se podatki hranijo 3 mesece, dokler se ne izstavi račun. A ne? In tam noter imate tudi, a veste, kdo je koga klical, koliko časa je govoril za to, da se poraba impulzov zaračuna. A ne? Ampak kaj, policija ima še vedno dostop do teh podatkov. V data retention bazi so se pa podatki hranili 14 mesecev in za uporabo interneta 8 mesecev. In mi smo rekli, da če se policija ne zna v 3 mesecih obrniti in iz te billing baze podatke ven vzeti, potem je pa tudi manj gleda. Ne? Ampak kaj je problem pri tako ogromnih bazah podatkov? Več, ko imate podatkov na razpolago, dlje časa, kot jih hranite, večja je možnost zlorabe. To je preprosta logika. Ne? Elektronsko cestninjenje. Ste slišali za sistem Galileo? Sistem Galileo se razvija v Evropski uniji in ta sistem naj bi omogočal, rekla, pravično cestninjenje. Danes plačujemo vinjeto, pa se lahko vozimo, kakor se hočemo. Eni se manj, eni se več. Ne? Sistem Galileo bo zasnovan na principu tako imenovanih Smart Onboard Units. Spet smo pri smarta. Ne? So pametne škatlice, vsaj upam, da bodo pametne. Obstajajo tudi neumne škatlice, Stupid Onboard Unit. Ne? Vsako vozilo bo dobilo to škatlico, nekam jo bo pač treba namestiti in ta škatlica bo sposobna zbirati vaše podatke, kje po cestah ste se vozili. Ne. Varuhi zasebnosti smo rekli, nočemo neumnih škatlic, ker neumna škatlica podatkovno skladišče šiba vse podatke takoj, ko jih obdela. Ne, da sem se jaz peljala iz Maribora v Ljubljano ali pa z Ljubljane v Maribor ob tej in tej uri, da sem v Mariboru čez noč ustala, da sem šla šele naslednji dan nazaj, to je poseg v tako imenovano lokacijsko zasebnost. Gibanje v času in prostoru. Varuhi zasebnosti smo rekli, želimo pametne škatlice. Ta pametna škatlica naj pošilja konec meseca podatek v podatkovno skladišče, koliko časa sem se, koliko kilometrov cest kategorije A sem prevozila, ali pa koliko kilometrov cest kategorije B in na koncu vi meni stavite račun. Fair enough. Proporcionalno, sorazmerno. Ne? Tisti trenutek, veste, ki bomo, če bomo mi imeli v Galileju, uporabo podatkov iz neumnih škatlic. Bomo zelo hitro prišli do function creepa, ker bo pohlep po teh podatkih seveda enormen, ne? Kako in na kakšen način pravzaprav slediti posamezniku, kako se je gibal v času in prostoru. Ok, če pogledamo še internet stvari, Internet of Things, ne? To zelo seveda pomeni oženje naše zasebnosti. Internet of Things je, ko se naprave v bistvu pogovarjajo med seboj, človek že nima več vpliva na to, ne? Recimo pameten hladilnik, v kar Mercatorju javu, kdaj vam bo mleka zmanjkal, pa vam bo, ne vem, čez 2 dni dostavil na dom eno tako stvar. Označevanje kupljenih artiklov, oblačile elektronike, tukaj smo že zelo blizu, a ne, interneta stvari, če že nismo tam.
označevanje drugih predmetov, celo zaposlenih. V Zvezni državi Kalifornija so recimo začeli v enem podjetju implantirati RFID čipe v zapestja zaposlenih, zato da so jih lahko sledili, kje po fabriki se sprehajajo. Ne boste verjeli, kdo je napisal prvi zakon o prepovedi implantacije RFID čipov v Zvezni državi Kalifornija. Se morda spomnite, kdo je bil pred leti guverner te Zvezne države, Robocop, a ne? Kako absurdno recimo. No? Ampak Kalifornija je prepovedala kot prva zvezna država v Združenih državah Amerike uporabo RFID čipov za implantacijo v človeka. Kaj v bistvu tudi za vas, ki razvijate aplikacije? Ste že kdaj slišali za privacy by design, za tako imenovano ugrajeno zasebnost? Jaz recimo zdaj sodelujem pri enem projektu, razvijamo en večji sistem za zdravstvo in sem velikokrat tudi en hudičev odvetnik, ki v zadju informatike opozarjam na to, kako je treba sistem zgraditi, da bo privacy friendly. Veste, prepozno je zvoniti po toči. Vam bom povedala spet en primer iz prakse. Margento poznate, ne? Podjetje, ki razvija kartica Urbana, recimo je njihova. Ne? No, ko se je kartica Urbana razvila, so seveda naredili sistem tako pri imenskih karticah. Pri Urbani imamo imenske pa kartice, kjer pač ni identifikacije posameznika. Ampak pri imenskih karticah so podatkovno skladišče naredili tako, da se je podatek o imetniku kartice prenesel v podatkovno skladišče in tudi podatek, kdaj je vstopil na kakšno linijo mestnega prometa, s katero linijo se je pelal. Ne? Vse to so že posegi v lokacijsko zasebnost. Ko smo mi to ugotovili, smo še sedeli na inšpekcijo, na LPP ne, in smo rekli, zakaj za božjo voljo rabite identificirane podatke imeti v podatkovnem skladišču, ste rekli, gospa Pirc, pa kaj se vi greste, mi rabimo take podatke za potrebe logistike, mi moramo seveda načrtovati, koliko avtobusov potrebujemo v določenih prometnih konicah, na katerih progah, in potem jih jaz gledam, se rekli, zakaj pa rabite vi vedeti, sem bila jasna, avtobusu je bila Johanca ali kdorkoli drug, z anonimiziranimi podatki boste z vidika načela sorazmernosti prišli do popolnoma enakega rezultata, ki ga potrebujete. Vedeli boste v peak urah, ob rush hours, a ne, koliko ljudi se je pelalo na določenih linijah, da boste znali planirati večjo pogostost določenih avtobusov. In kaj je Margento mogel narediti? A ne, 150 tisoč evrov je LPP mogel plačati, da so aplikacijo popravili, ker niso ob izgradnji tega sistema pomislili na privacy by design. Izvoli. So bili najprej pozoreni ali je bilo že tako štrafno, ker so kazan bila v tem primeru? Ena kazan je bila, ampak moram reči, da so se takrat res... Veste, tako vam bom rekla, moja politika na področju inšpekcijskega nadzora je bila vedno taka. Če sem jaz videla na drugi strani, da se je res naredila napaka zaradi nepoznavanja prava in da so jo odpravili takoj, ko smo jo odkrili, smo v veliko primerih izrekli opomin ali pa eno tisto najnižjo globo. Ne? Takrat, kada je na drugi strani zanikanje, da niso hoteli popraviti, se hoteli fajtati, takrat smo pa užgala. Ne? Najvišjo globo v svoji desetletni zgodovini sem izrekla dvema zavarovalnicama, Vzajemni pa Adriatiku, ne Tili, pardon, Vzajemni pa Tili, ki so si med sabo šerali baze podatkov. Vzajemna je dala bazo podatkov tistih zavarovancev, ki niso hoteli več imeti dodatnega zdravstvenega zavarovanja, ne so se odjavili do Vzajemne, pa je Vzajemna to bazo podatkov dala Tili in je rekla Tili, zdaj pa ti naredim produkt za zavarovanje, bajpica ali ne vem česar kol, pa Telim našim reče, no, če boste pa tole hiško tlele pratili zavarovali, boste pa na Vzajemni dobili 50% popusta, če pridete nazaj kot zavarovanec za dodatno zdravstveno zavarovanje. Lahko vam izdam eno skrivnost, kako smo ugotovili, da so ta bazi identični po napakah v bazi. Moji informatiki so prečesali celo bazo, to je 3000 posameznikov v taki bazi in napake so bile v obeh bazah popolnoma identične, kot recimo cesta doktor Tineta za Aca, namaz Zajca, ne, ker velikrat se kaj zatipka, ker se kdo piše, ker upisuje posamezniki noter. Mi smo te baze uparali, našli ste napake. In evo, tukaj je bil dokaz, da je bila baza iz Vzajemne v celoti preseljena na Tilijo. Silence of the chip, a ste že kdaj slišali za to? RFID čipe poznate, a ne? Radio Frequency Identification, to so tehnologije, ki jih imamo danes v naših biometričnih potnih listih, recimo. To so tudi tehnologije, ki se uporabljajo v logistiki, zato da se nek produkt sledi z proizvodne linije
do, na koncu do polic, če želite. A ne? Ampak danes se seveda že predvsem v marketingu pogovarjajo o tem, da bi te čipe ne odstranjevali iz produktov, da bi jih pustili v produktu in jih uporabljali za marketinške strategije. A ste gledali film Minority Report? Leta 2001 je bil posnet, Tom Cruise, se ga spomnite, John Endleton je bil v tem filmu, tam sem imel tudi take posebne pajke, ki so hodili po stolbenci, se spomnite, ki so iskali Toma Cruise, ki se je mogo oči iztakniti ven pa nove noter dati, zato da ga te policaji ne bi najdel, pajki so z identificirati lumpe, a ne? No, ena scena v tem filmu je blazno zanimiva. Tom Cruise se je začel sprehajati po nekem trgovskem centru in billboardi so se začeli s tem Johnom Endletonom pogovarjati. Ne? On stopi v trgovino in billboard reče, hello John Endleton, vi imate pa kavbojke Levi's, danes so v trgovini številka 10-5% ceneje. To je bila takrat čista znanstvena fantastika. Japonci so takšen billboard razvili in je že na trgu in danes se lahko takšni billboardi dejansko pogovarjajo s posameznikovim produktom, a ne? In v Evropi se danes zato že pogovarjamo o pravici do molka čipa. Se to seveda dogaja ne samo na, ne, na področju bolj intimnih zadev, ampak pravica do molka čipa je tista, o kateri se danes v Evropi že veliko govori. Če gremo na računalništvo v oblaku, cloud computing je nekaj, kar se tudi je v porastu. Ne? Ne vem, če poznate zgodbe v Evropski uniji, se pogovarjamo o tem, da bi naredili popolnoma svoje oblake zaradi tega, kar se je dogajalo po razkritjih Edwarda Snowdena v Združenih državah Amerike, ko glavnem velika večina evropskih posameznikov in tudi podjetij je zelo vezana ne, na Microsoft, na Google, Amazon, še na koga. In NSA ima seveda precej na lahek način dostop do teh podatkov. Skype recimo je ena taka aplikacija, za katero je Snowden povedal, da so razvijalci dopustili tako imenovani backdoor za NSA. Sploh ne veste, kdo vas tam sledi, kdo vas ne. Vse gre zdaj, veste, tudi ne, ta trend v Združenih državah Amerike v smer večje varovane zasebnosti. Poudarja se zdaj produkte, ki so privacy friendly, ljudje postajamo vse bolj občutljivi na svojo zasebnost. No, pa če se dotaknemo računalništva v oblaku, kaj so največje pasti računalnika v oblaku, kako prepričati vaše stranke, recimo če slučajno ste razvijalci oblaka, da bomo res svoje podatke dali v vaš oblak in da bodo ustrezno zavarovani. Kadar vstopamo recimo v Google oblak, a ste vi prepričani, da se te podatke hrani, tako kot bi si vi želeli, da se jih hrani. Predvsem je težava takrat, kadar imate na drugi strani rekla, majhnega uporabnika oblaka ali je to majhno podjetje nasproti velikemu ponudniku oblaka, ki bo seveda ponujal svoje pogoje za zavarovanje, torej za data security in ga mi kot majhen uporabnik ne bomo mogli prisiliti, da bo sprejel naše pogoje zavarovanja zbirk osebnih podatkov. Vprašanje seveda, ki se največkrat pojavlja, kdo ima dostop do zbirk osebnih podatkov v oblaku. Kaj se zgodi, če ponudnik oblaka neha obstajati? Ali boste vi svoje podatke dobili nazaj? Kaj se zgodi, če vi ne želite več sodelovati s tem ponudnikom? Ali vas bo ponudnik izsiljeval in bo rekel, lej, da dam ti podatkov nazaj. Konc, a ne? Kaj se zgodi, če ponudnik dvigne ceno in je vi ne boste želeli plačati? Vse to so dileme, ki jih potem seveda upravo poskušamo reševati, a ne? Ampak zavedajte se eno stvar. Odgovornost za osebne podatke, tudi če jih upravljalec da nekam v oblak, v cloud, je primarno torej upravljalčeva, tistega, ki je primarni lastnik teh osebnih podatkov. Če se bo nekaj v oblaku zgodilo, bo problem imel upravljalec, ki je te podatke v oblak dal. Recimo še en primer je multi-tenancy cloud, ki poznate več stanovanjski oblaki, kaj se zgodi, če je vaš sosed v oblaku kriminalci in cel oblak zasežejo kriminalisti. Tudi vi več do svojih podatkov ne boste prišli. A ne? Ogromno, ogromno enih dilem se pojavlja. Okay. Če zdaj pogledamo, kako in na kakšen način pri razvijanju aplikacij eskalira recimo vaša odgovornost pri obdelavi osebnih podatkov, pri občutljivih seveda še toliko bolj. Ne? Občutljivi osebni podatki so zdravstveni podatki, spolna usmerjenost, politična pripadnost, sindikalna pripadnost, narodnost, rasa, vse to so podatki, ki jih je treba bolj varovati in tukaj je zakon o varstvu osebnih podatkov seveda precej strožji, kot bom rekla, za te tako imenovane navadne osebne podatke. Če mi
Neke podatke uporabljamo doma za domačo uporabo, zakon o varstvu osebnih podatkov sploh ne velja, vas ne tangira. Doma lahko s svojimi podatki počnete, kar hočete, tudi če vam jih zaupajo prijatelji, recimo fotografije, karkoli, tam, ko ste znotraj, rekla, vašega domačega okolja, vas zakon o varstvu osebnih podatkov ne zadeva. Kaj se pa zgodi recimo tisti trenutek, ko vi nek filmček svojega prijatelja objavite na YouTube-u? Ali pa ga date na Face? A je to še domača uporaba? Ja, vidite, tam pa že lahko nastanejo problemi, ne sicer toliko z vidika nekega upravljavca zbirk osebnih podatkov, ampak z vidika posegov v osebnostne pravice. Ne? Se spomnite zgodbe o mariborskem ravnatelju, posnet filmček v šoli,
direktivo in uredbo. Direktiva je posredno uporabljiv pravni akt in določbe direktive je treba preliti v nacionalno zakonodajo. Ugotovili smo, da to ni več dovolj, zato gremo na uredbo. Uredba je pa neposredno uporabljiv pravni akt in uredba bo veljala za celo 28-erico popolnoma enako. Od prve do zadnje črke uredbe jo bo moralo spoštovati vseh 28 držav članic. Ne bo več izjem. Torej popolna harmonizacija na področju varstva osebnih podatkov nas čaka. 5 let se že preklamo okrog te uredbe, pravi sicer, da ne bi bila sprejeta do konca letošnjega leta. Jaz dvomam, malo spremljam zadeve na forumih. Ogromno, ogromno enega lobiranja, predvsem strani Združenih držav Amerike je vzadi. Uredba je še v prejšnjem sklicu Evropskega parlamenta dosegla neslaven rekord, namreč 7500 amandmajev je bilo vloženih na to uredbo s pomočjo razno raznih lobističnih skupin. Poglejmo, kaj je tisto, kar nas čaka. Vdor v baze podatkov, data breach, se spomnite PlayStationa, 25 milijonov podatkov so PlayStationu ukradili o plačilnih karticah in identifikacijah in ne vem vsem čema. Nova uredba predvideva, da bodo vsi upravljavci zbirk osebnih podatkov morali obvestiti vse tiste, ki so bili v njegovi bazi, da se je data breach zgodila. Data breach notification je recimo en člen, ki nas čaka. Pravica do pozabe, to je pa zdaj odgovor gospodu, ki me je prej vprašal, kako bodo otroci z interneta zbrisali vse tisto, kar so mame gor dale, ti elektronski prstni odtisi, ki jih puščamo v svetovnem spletu, zelo dobro veste, da so praktično neizbrisljivi. V Evropi se pogovarjamo o pravici do pozabe, right to oblivion, prva sodba Google proti Španiji, je bila že, ko je Evropsko sodišče v Luksemburgu odredilo Googlu, da spremeni indeksiranje starih novic, ki so posamezniku povzročale škodo. Ni še to čisto klasična pravica do pozabe, kako jo bomo implementirali v svetovni splet, meni ni jasno. Kako boš ti iz interneta nekaj zbrisal, ki sploh ne veš, kje se vse to nahaja. Pravica do svobode izražanja lahko tudi tukaj na udaru, ali bomo od časopisov elektronskih zahteval, da bodo stvari začeli brisati po določenem času. To je izjemno, izjemno težka stvar. Ampak dovolite mi, da vam na tem mestu povem en stavek. Zapisal ga je nek ameriški sodnik, ki se je precej ukvarjal s pravico do zasebnosti. Rekel je, da je z interneta tako nemogoče odstraniti podatke, ko jih enkrat na internet damo, kot je nemogoče odstraniti urin iz bazena, ko se vam nekdo polula. In to je dejansko res. Tako da ta pravica do pozabe je kar mečkan težko pravno izvedljiva v praksi. Pravica do prenosa podatkov, data portability, najprej sem vam že pri cloudu to omenila, ali pa recimo, da se odločite, da imate Facebooka poln kufar in hočete iti na diasporo, še eno, tako družbeno omrežje in danes nimate nobene pravice od Facebooka zahtevati vse osebne podatke, maso enih navedkov na zidu, fotografij, da jih boste prenesli drugam, a ne? Data portability je princip, ki bo po novi uredbi začel veljati za vse, torej tudi za cloud ponudnike, za družbena omrežja in tako naprej. Zdaj pa čisto na kratko, če mi dovolite samo, jaz se sama precej s temi stvarmi ukvarjam, Evropska uredba tudi prinaša še eno novost, ki se ji reče certificiranje produktov, ki obdelujejo osebne podatke. To je veliko aplikacij takih. Moj inštitut za zasebnost razvija nek privacy seal, torej nek žig zasebnosti, ki ga bodo lahko dobile aplikacije, računalniški programi, skratka storitve z področja računalništva v oblaku, spletne strani spletišča, ko bomo po nekih metodologijah zelo natančno preverili, ali neka aplikacija, nek produkt ustreza standardom z področja varstva osebnih podatkov in to v glavnem firme na drugi strani želijo seveda imeti in se na ta način tržiti in razlagati, tako ne, moja aplikacija je varna, pregledana, ima privacy seal, to in to smo v zadju spoštovali, vaši osebni podatki so varni. Predvsem podjetja vidijo nek tak privacy seal kot neko dodano vrednost posameznemu produktu. Kaj bodo primeri kriterijev, recimo za neko tako certificiranje, kako imate kakšno pravno podlago za obdelavo osebnih podatkov, pogodbena obdelava, če recimo imate pogodbenega obdelovalca, ki obdeluje podatke v vašem imenu in za vaš račun, ali so posamezniki obveščeni, primeri kriterijev z področja informacijske varnosti, torej data security, režim upravljanja gesel, ali so opredeljeni postopki dodeljevanja spreminjanja in oduzema uporabniških pooblastil, ali se beležijo uporabniški dostopi do podatkov, torej ta tako imenovana revizijska sled. Skratka, pri nekem takem certificiranju se vaš produkt prerešeta, v drobovje, da se vidi, ali res ustreza
standardom. Evo, na tem mestu bom zaključila. Jaz iskreno verjamem, da se za zasebnost treba boriti, treba je kričati. In če si na tem mestu izposodim en stavek, ki ga je izrekel moj ruski kolega Ivan Pavlov, nekdani kolega, veliko več težav je imel, kot sem jih imela jaz kadarkoli, kot informacijska pooblaščenka v Sloveniji. Rekel je takole, temeljne človekove pravice so kot mišice, če jih ne uporabljamo, atrofirajo. Zato se je treba s temi zadevami ukvarjati, treba je razmišljati, ne samo takrat, kadar razvijate aplikacije. Postavite se tudi na drugo stran, če boste vi uporabniki takšnih aplikacij, kaj bi si vi želeli, da bi upravljalec te aplikacije z vašimi osebnimi podatki, ne bom rekla počel, ampak ne počel. Ne? In z tega konca se mogoče da potem drugače razmišljati. Evo, I rest my case, Q&A session. Izvolite. Pravzaprav pa naj bi bila ta baza spod namenjena, kot je recimo Credit Score, ker ne vidim druge, mislim nekako vidim smisel, da bi pač neki auditeri pogledali te podatke, pa se potem odločajo. Ampak to praktično pravno je isto nalogo kot te modeli, ki jih potem iz teh podatkov sestavljajo. Credit Score so banke zelo zainteresirane za njega, zato ker pravijo, da ne more vsak posameznik pod enakimi pogoji dobiti kredita. To je compliance v bistvu, ne? Poskušajo predvideti tveganja na podlagi obdelave podatkov, se pa želijo odločiti, koliko ste vi sploh zihar stranka za to, da vam bodo kredit dali. A ne? In Credit Score je avtomatska obdelava podatkov, kot sem vam rekla. In tukaj se bo vse tisto, kar v Sisbonu je, obdelalo po neki matematični metodi, na Banki Slovenijo jo že delajo, je izdelana skupaj z bankami, to recimo v Nemčiji že imajo, ne? Šufa je tak njihov sistem, če ste slišali, ko že na podlagi Credit Score seveda, a ne, posamezniki dobivajo različne obrestne mere. Ja, to naj bi delali tudi ne vem, kakšni auditeri, prav isto stvar, ne, pač pregledajo vsego, kakšno njeno stanje in tako naprej, in potem se odločijo. Ja, prav se prav razlika potem med enim takim modelom. Hitrejši tak postopek, a ne, avtomatska obdelava podatkov. Veliko samo prednost v tem obistu. Pa Credit Score je, veste, v čem je dodana vrednost Credit Score. Auditeri po posameznih bankah imajo podatke zgolj, ki jih je pridobila ta banka. Uporaba podatkov v Sisbonu je uporaba podatkov od vseh bank, kjer imate odprte transakcijske račune. To je tisto, kar je dodana vrednost tega produkta. Aha, kako je to pa potem to sploh, vsi ti združeni podatki, kako so potem, ne vem, rekli pač, sporni za samobasno osebnih podatkov kot samih ali sama baza, problematično, ali je Credit Score kot tak? Credit Score je samo ena cifra, ali? Ja, drži. Nisem jaz govorila z vidika, da je to sporno, a ne? Ampak, ko smo mi začeli delati Credit Score, smo mi upozarjali, kakšne vse podatke bojo zajeli v Credit Score, ali bojo imeli točne in ažurne podatke. Namreč, ko govorimo o avtomatski obdelavi podatkov, imamo v bazi netočne podatke, lahko nekomu na drugi strani storiš krivico, ker nisi obdelal pravih podatkov. In jahamo jih predvsem na sorazmernosti, kaj vse rabaš, da boš Credit Score naredil tak, kot ga rabaš, da ne boš imel podatkov noter preveč. In Credit Score bo definiran v zakonu o bančništvu in bo imel zakonsko podlago in bo legalen. Potem se bo tudi, ne vem, se pravi, ta stvar bo enkrat. V bližnji prihodnosti. Ja, se pravi, potem bodo kakšne confidence score, pa te stvari preden bodo podali eno ceno. V zakonu smo predvideli, veste kaj, to je že tudi zakon o varstvu osebnih podatkov, pravi, kadar gre za avtomatsko obdelavo podatkov in ko sistem vrže ven nek rezultat in da negativen odgovor ali pa ne vem, slab ne, rezultat, ima tak posameznik pravico do osebne obdelave, ampak osebnega razgovora pri človeku, ne pa več pri mašini. To je tisto, kar je recimo tudi zahtevno. Ne. Prosim, ja, izvolite. Vse svoje podatke noter, ja. Kaj se tiče pa izračunov tega PI-skora, tega skora glede kreditov, to banki še takrat nek interno imajo svoje, to že ostavljajo. S svojimi podatki, ja. To ni nešto, da v bistvu samo standardizirala se za vse
banke pa si zbolj uporabljajo, ja, drži. Smo imeli ne, tudi pri povlaščencu, ko se je omogočil vstop do Sizbona z digitalnim certifikatom od Sigence, tudi s klikovim, s kjerimkoli certifikatom lahko pač stopaš noter, so je veliko posameznikov ugotovilo, da imajo netočne podatke noter, da so bili noter zabeleženi krediti, ki so bili že zdavne odplačani, kar precej napak je bilo. Ne. Takrat se seveda uporabi pravico do upogleda v lastne osebne podatke in potem pravico do popravka, izbrisa. Skratka, načelo točnosti in ažurnosti je tisto, do katerega ima, posameznih pravico. Zdaj sem še eno roko videla. Ja, ja. Zdaj sem se prav koncu pravnje na razvijem svet. Ja. Me zanima, ali so kakšne smernice ali del te obdelave oziroma hrane podatkov, kar očitno ne more biti anonimizirani, ker imamo identificirali to podjetno, ja. Ampak a more biti pseudo anonimizirani, ali sploh ne, ne, zdaj zakon pravi samo, da je vsak upravljalec zbirk osebnih podatkov dolžan imeti tako imenovano notranjo in zunanjo sledljivost. Notranja sledljivost pomeni, kdo znotraj upravljalca je gledal podatke, kdaj je gledal, kdo jih je popravljal. Zunanja sledljivost, kdo od zunaj je dostopal do podatkov. Ne. In s pomočjo revizijske sledi se seveda da odkrivati zlorabe. Vam bom povedala primer iz prakse. Se spomnite, leta nazaj smo imeli štih probe na davčni upravi Republike Slovenije, ko smo si izbrali 15 znanih Slovencev in Slovenk in rekel, dajte nam za pol leta povedati, kdo od uslužbencev na Dursu je gledal v registr davčnih zavezancev za Heleno Blagne, Milena Kučana, Danila Tirka, Janeza Janšo, Sašo Lendero. Mi smo takrat dobili ven katastrofalne rezultate. Koliko ljudi je firpcal po bazi podatkov in prvič v zgodovini se je zgodilo, da se imeli so revizijsko sled v sistemu, ne sicer zelo natančno, ampak samo za dostop do registra davčnih zavezancev, revizijska sled pa ni šla v detalje, kaj vse znotraj tega so gledali, ampak smo mi te davčne uslužbence vprašali, zakaj so gledali v baze podatkov, smo take izgovore dobivali, da vam ne morem povedati. Ena je rekla, sem šla svojim možem staviti, koliko je stara Saša Lendero, kjer na spletni strani ni bil objavljen od njenega rojstnega datum, pa sem lepo pogledala, sem jaz stavo zgubila, recimo. Ne. In potem sem jaz rekla, je v redu, gospa, in sigurno niste še hkrat pogledali, kakšno davčno napoved je oddala in koliko je denarja zaslužila. Ne. Drug primer izjemno dobre revizijske sledi je v policijskih bazah podatkov. Mi smo imeli v obravnavi enega policista, ki je gledal v osebne podatke 62 žensk. Ko smo ga imeli v postopku, sem ga jaz vprašala, zakaj ste gledali v baze podatkov in je rekel, ja, vsako, ko sem jo na kavo pelil, sem preveril v centralnem registru prebivalstva, je poročena, koliko otrok ima, ali ima prekrške z področja javnega reda in miru, a ne? In spet, policisti imajo pa zelo močen notranji nadzor, a ne? Poznate nravstveno policijo, ne? Miami Vice, recimo, to je policija, ki nadzira policaja. Ne? In na podlagi revizijske sledi se seveda vsake toliko časa štih probe znotraj upravljavca dela in edino revizijska sled je tista, ki vam omogoča, rekla, preprečiti neko radovednost posameznikov. Ne? Še mogoče samo razlaga, koliko časa morate hraniti podatke v revizijski sledi. Splošen zastaralni rok po obligacijskem zakoniku je 5 let. To je 5-letni rok, ko lahko posameznik uveljavlja kršitve zaradi posega v osebnostne pravice, potem se take podatke seveda lahko brišejo. Samo še eno vprašanje. Ja? Recimo, da imamo nek zunanji sistem za autentikacijo uporabnika in da hranimo sami unikatno identifikacijo uporabnikov, ki je pač v tej zunanjem sistemu. A to so že štiri vse, revizijska sledem, tako imenovani žurnal oziroma logbook je posebna baza osebnih podatkov, drži. Ker žurnal vam ne pomeni čist nič, če nimate vi identifikacije posameznika, ki je v določeno bazo gledal ali pa podatke popravljal. Tam ne morate imeti anonimiziranih podatkov. Rabite konkreten oseben podatek konkretnega posameznika. Zato tudi toliko pozarjamo na gesla. Recimo v zdravstvu se je velikrat zgodil, pišel, kaj prišel inšpektor v inšpekcijo, stopil v eno pisarno, ni bilo benga noter, se je vsedil za računalnik, potegnil tipkovnico ven, flok, napopano geslo gor na tipkovnici. Ne? Ja, mi je informatik dal toliko smotano geslo, si ga ne moram zapomniti, no, gor napisan ga. Ne? Ali pa recimo izmenjava kartic za vstop v zdravstvene baze podatkov. Zdaj, ko gradimo e-zdravje, to je zelo, zelo, zelo pomembno. In zdravstvene delavce skozi upozarjam, nehite jemati kartice oziroma dohtarjem. Ne, nehajte dajati kartice z medicinskim sestram, če vam bojo karkoli naredile v bazi podatkov, sled revizijska kaže na vašo identifikacijo na kartico zdravnika. Ne, zelo pomembno je, kako in na kakšen način se bodo seveda ti podatki, a ne, oziroma dostopne pravice preko kartic uporabljali. Izvolite. Hvala.
glede revizijske sledi, recimo tisti podcajk podprej, recimo da je išlo zelo mitsko na pijačo, ki je to mitsko... Je šel z 62-imi. No, in prvo je to mitsko ščekirati v bazi in jo ne najde, ker nima dovolj podatkov. A je to pride v revizijsko sveta? Ide. Vse mitske, ki je gledal, se bo zabeležil. Ne, pa če mi nobene najdemo. Nek iskalni... Se recimo na plačen prijem zapolno, ne? In ni najdel nobene micke s tem prijemkom sploh. Nima veze, je pa najdel drugo micko, pa je po uni špegal. Ne, če je po nobeni ni. Je moral, če je imel pod, en pod, če je dobil zadetek, je šlo v revizijsko sled. Če je potipkal noter, ne vem, micka fig fak, predvidevam, da ne obstaja, je nov hita, ne? To se ne bo zabeležil, zato ker sploh ni prišlo, da upogledal osebne podatke. To ne gre v revizijsko sled, ni treba, da gre. Po jaz stran bo če fajn, da se še vidi kakšne kar tam malo štih probe delajo pa sprobavajo, ne? Ampak ni treba. Povej. Pri mobilnih aplikacijah je bilo neko dosti standardno da zemlje autentikacije drugih sistemov Facebook, Twitter, LinkedIn. Mm-hmm. Kakšna je pravilna obdelava teh podatkov? Z vidika, kot je razvil app, ker pač dobi dostop določenih teh podatkov, ki jih je pač drug zajel. Vedno se moraš vprašati po pravnem temelju. Ne? Če se je posameznik logiral s svojim Facebook geslom, je privolil to, da tvoja aplikacija v bazo podatkov shrani geslo za dostop do Facebooka. Čista osebna privolitev. Ne? Problem imamo pri vtičnikih, ne? Tam, kad ti nekaj klikaš, pa sploh ne veš, da si prek Facea spravil nek podatek. Tam so že bolj trhli pravni temelji. Ne? Še remarketing me zanima, kako je v bistvu. Remarketing je ena dosti taka stvar, ki je tracking čez svet zadev. In glede na to, da zdaj kukje skoraj vsi potrebujemo in pridemo nazaj na... Ne, mislim, remarketing je zelo... Se vem, no, Cookie Monster ste bili vsi iz vaše stroke. Ne se strinjate. Se strinjate s tem, da sem Cookie Monster? Ne, zakonom, zakonom. Ja, okay. Ja, prosto, dokončaj. Ne, mislim, ne se, da zdaj vsi soglašamo s Cookie. Prej meni vedel, da smo notri, da vsi soglašamo, prej pomeni, da smo dali privoljenje, da se to zgodi. In v bistvu remarketing je lahko enojim zadeva in zelo nekaj hajli in pisem nekaj vrste RFID za spremljiv zapolj po webu. Tako da to se bo ok regulirali. Se... Ko smo se mi začeli pogovarjati o piškotkih v Bruslu, smo se začeli pogovarjati tudi z razvijalci oziroma z lastniki brskalnikov. Ne? Brskalniki bi morali implementirati tako imenovane Do Not Track standarde. Bistveno bolje bi bilo za uporabnika, da bi mi v svojem brskalniku nastavili nastavitve, kjer je piškote hočemo in kjer jih nočemo, zdaj se pa zafrkavamo s čisto vsako spletno stranjo, ampak razvijalci niso hoteli in do danes niso razvili Do Not Track standarda, a ne? In zdaj pač evropska uredba oziroma direktiva je še vedno taka, da mora vsaka spletna stran obvestiti, katere piškotke uporablja. Jaz mislim, da smo s tem ozaveščanjem vendarle nekaj naredili. Ljudje danes vejo, kaj vse ti piškoti lahko počnejo. Vse velikih kar po defaultu klikajo, kam grem živce, klikam, ja, meni tiste piškote konca. Ne? Ampak ti piškotki niso tako nedolžna stvar. No? Jaz mi gre tudi ful velikrat na živce, ampak pogledam, kjer imajo. Ne? Piškotki za Google Analytico, čist sem alergična, ker to gre vse v USA, recimo. Ne? Ali pa, nimam problema v spletnih trgovinah. V spletnih trgovinah rabaš piškotek za to, da si tvoja košarca zapomni, kjere produkte si kupa. Ne? Za spletne piškotke v spletnih trgovinah ni treba niti imeti disclaimerja. Ta je izjema, recimo. Ne? Ampak Do Not Track standard sem upala, da se bo vendarle razbil, pa se ni. Žal. Kaj pa kakšni tako, recimo, prej smo govorili o lokacijski zasebnosti? Koliko časa pa recimo vela, recimo, če ti te podatke rabaš za neko rekel, zelo upravičeno obdelavo. Recimo, dam primer. Recimo, imaš, izpozoveš kolesa, pa daš noter vsako kolo, daš noter GPS, zato da če ti ga nekdo ukrade, da lahko veš, recimo, ne vem, smo mi potekle izpozove, da veš, kaj ga dobiti. Potem pa seveda bi pa čez nekaj časa ta podatek, ga pa anonimiziraš, se pravi odrežeš, kdo je to bil, če ga ova kartica je to bila kakorkoli in jo daš nekam v bazo, zato da imaš lahko analitiko. A je kakšno, recimo, kakšen, ne vem, kakšno pravilo, kdaj, koliko časa lahko ta obdelava poteka, ker recimo lahko, ne vem, lahko tudi imaš pa to nekaj dni ostane not, oziroma dokler se nekdo odloči, ok, ta kolo je zdaj izgubljena, ali kako tako, da smo ga dobili nazaj, vsaj kakšno pravilo. Ja, pravilo je, obdeluj podatke toliko časa, dokler jih potrebuješ.
če ni rokov določenih. A ne? Takrat, kadar delamo na podlagi osebne privolitve, ni zakonske podlage, torej roki hrambe niso določeni. Pri velikih upravljavcih zbirk osebnih podatkov, kjer imamo mi zakonsko podlago, se roki hrambe tudi določa. A ne? Recimo pri data retentionu, pri SIS-bonu, imamo zelo roke, kdaj treba brisati, recimo, a ne? Eno leto potem, ko poplačaš cel kredit, brišajo podatke. Tukaj, ne? Tisti trenutek, ko nekdo bicikl pripelje nazaj, vi nimate več nobene potrebe hraniti lokacijski podatek, lahko ga pa agregirate, a ne, in ga v bazo date za analitiko. To je eno tako splošno pravilo. Še v zadnji sem eno roko, aha, dve, ne pretle spredi, pa še mislim, ja. Glede kukijo, ne? Ja. Ali se to nanaša na tehnično na kukije? V smislu, leta nazaj, preda so vsi browseri kopirali kukije, nekaj začuli internetske, so vsa urodje imela tehnološko možnost z alternativami. Se daje parametr na vseh linkih, lepo tehnično izvest drugače. Ne? Isti tracking, isti podatek, kot je v cookieju, samo tehnološko drugače izveden. Zdaj, ta direktiva, ta zahteva po cookiejih in po software piše cookie, če jaz povrnem in uporabim tehnologijo izpred 15 let, ker še vedno dela, ampak ni cookieja. Ampak se to zakonuje, da to, je, to, to, to ne sme. In primerljive tehnologije, se je eno taka generalna klauzula. No? Tako da s tem jih ne bi čest prišli, da bi rekli, da ste 15 let staro tehnologijo uporabljali, ki dela isto, ampak se ji ne reče kuki. A, ne? A se je kdaj šlo na te, ki pošiljajo MS maile, ki tu notru linke dajajo do ekipu? Oh, ti so itak nočna mora spremali. Sam še eno vprašanje, ti ne je bilo v zadnji. Sam nekaj. Ja. Če kuki, gledajte, dajmo to pol. Po zaključku. Na piru. Ja, ker tega smo mi že vsi dosti poslušali, pač s kuki dela vsak, kar hoče. Mislim, ne kar hoče. Slastni, ja. Tako je. Ok, izvoli, če ni v kuki, jih pa izvoli. Informacijskega pooblaščenca smo v 10 letih izdelali kar precej smernic. Moram sicer reči, da je glavnina za upravljavce zbirk osebnih podatkov, kot recimo kako uporabljati pametno televizijo, digitalno televizijo, kako razvijati informacijske sisteme v zdravstvu. Nekaj jih je pa namenjenih čisto klasičnemu sleherniku, tako kot vi pravite, zasebnost na delovnem mestu recimo. Minus samoobramba.si.
prek takih risank za otroke pa za mladostnike jih peljajo čez pasti interneta. Kaj so avtorske pravice na internetu? Cyberbullying, zelo lušna aplikacija, ki jo v šolah lahko za izobraževalne procese uporabljajo, pa tudi za starše pa mulce čist doma se usedete, pogledate. Predvsej takih evropskih projektov se tudi v Sloveniji odvija, no? Ko se poskuša ozaveščati o pasteh, ki nas prodelavi osebnih podatkov. Ok, zadnje vprašanje v tem delu, pa bomo pa šli, pa kratka pauza z malo informacije in druge narave, potem pa naprej. V prostem slogu. Komu si dal zadnje vprašanje, ti len zdaj? Gospod, tam je v rdečem. Ja. Okay. Ki je v bistvu še ni bila tja omenjena. Šolski informacijski sistem. Lopolis. Ja, recimo. Ja. Glede na to, da je to zasebni last. Ja. Zdaj, te podatki, recimo čez, ne vem, 10, 15, 20 let, ko gre otrok v službo, kdo zagotavlja, da se ne bo zavrava v smislu, kakšne ocene je on imel v službo. Če bi Lopolis zaprosil za moj certifikat, se bojim, da ga ne bi dobil. Ali pa, mogoče so že kaj popravili. Ne? Lopolis je klasičen, mogoče tudi ne, lahko mu rečemo cloud ponudnik, ampak Lopolis je pogodbeni upravljalec podatkov v imenu in za račun šol, ki se vanj vključijo. A ne? In šola je tista, ki bi pravzaprav morala postavljati neke pogoje, pa jih ne, ker se je Lopolis postavil. A ne? Ali pa tale e-asistent, mislim, da je še enkrat lahko starši v ocene gledajo. To je meni že tako malo scary, piše, da je pusmulce, da to doma pove, čez tri dni je šus dobo ali ne, pa da vsak dan gledaš v tisto eredovalenco, pa gledaš, piše, kaj je bil priden ali ne bil priden, no. Ampak, ne, rok hrame, ko je šel otrok iz šole ven iz 9. razreda, če mene vprašate, bi se v takih bazah podatkov morale velika večina stvari brisati, jaz mislim, da edino radovalnica je trajno hranjeno gradivo. Zato, ker je na podlagi ocen izda vsaka šola javno listino, ki se ji reče spričevalo. Ne? Pa je treba spet pogledati z vidika sorazmernosti, kjer podatke moramo hraniti trajno, kjer jih ne rabimo več, ker otrok ven, vseh ostalih, ne vem, pa vse v Lopolisu je, bilo treba podatke pač brisati. Ne? In en tak certifikat, se upravičujem, če mogoče zveni, da malo reklame delam, no, ampak je res, ne, ko greš ti čez vso to pot, ko pogledaš nek informacijski sistem, res je možnost, recimo tudi rečeš, lejte, tele pa tele stvari smo najdel, 6 mesecev imate časa, da napake odpravite, če 6 mesecev pridemo še enkrat, če ste to naredili, flok, boste štempel dobila. Ne? In se res z pravnega in tehnološkega vidika pogledanja zadeva privacy friendly, ne? Ali je upoštevala privacy by design. Ok, neham. Zadnje vprašanje tle, se nočem biti citen, ampak dve informacije. Najprej bi se zahvalil za izvrstno predavanje, potem bi vas vse...